Am tako kot Štefančič. Ja, zdaj si pa ven z luči. Pizda, ti na televiziji delaš, ali? Oh, oh, femiči, barara. Oh, oh, si bibli, barara. Oh, oh, femiči, dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni. Rabite za ščit, seveda je, še najbolj pa za internet. Te dva ščit samo za vas, prv mesec za ston. Ščiti predvsem ne rabiš dodatno inštalirati, sam imaš legende. Lej, poglej od spodek, pa si ga dobi. Ne, neč mi ne more. Sem Aleksander Pozvek, imitator, novinar, ajde rečemo, ustvarjalec televizijskih vsebin, nisem čist novinar. Ja, zdaj pa si že rate, tako naš plavalec, da si začel malo nabijeti. Da, drugače sem tudi režiser. Režiser, imam sosede, ki so stari, nekaj čez okoli 130. 130, aha. Ja. Kaj pa jih vprašaš? V življenju jih sprašujem. In se pol učiš od njih. In se učim od njih, ja. Tudi malo okoli plavanja jih sprašujem. Imitirati me učijo delfine, da potem lahko plavam z delfini, da me šarki ne ugriznejo, pa tako. Lepo. Zdaj se ni zdrgač, ne? Ja, zdaj se ni zdrgač. Te šarki to govoriš, da je v prispodobi nekako. Tako, ne? Ja, tako. Kot pač blond Slovenec. Tako, tako, tako. Se boriš vsak dan, ne? Vsak dan sem se skoraj. V tem morju šarkov. Kaj je pa odražati na jesenicah? Nekaj najlepšega. Ja. Ne, ampak res super, caj. Pač jaz sem ponosen jeseničen, meni je bilo to superca. Sicer v razredu sva bila res, mislim, da samo dva Slovenca. Ja, dva. Kaj so bili pa drugi? Dva. Drugi so bili pa iz, drugih, iz drugih držav, Švice, bivše skupne republike. Ja, ampak smo se res superca razumeli, tako multikulti, ne, kaj politiki govorijo, multikulti. Na jesenicah to resno živi. Tako, pač vsaj takrat je, mi smo se zmeraj pa pred blokom igrali, pa tako pridol, mo fuzbol nažiga. Ti si bil golo verjetno, ne? Večino časa. V poletnem času sem bil ogromno časa v golu, ja, ker fuzbola nisem toliko vladal kot oni. Pozim smo pa veliko igrali hokej, no tam sem pa dal ven tisto, kar znam. Ker rokco sem pa imel za hokej. Mislim bolj kot oni. Jesenice, se res fascinanten kraj, če pa misliš, da tako neko sred alpskega sveta, neka čefurska naselje, blokovska, kjer je železarna, genialna je. Sem, če bi pisal neka zgodba enega fake mesta, če bi si zmislil eno fake mesta, bi bile to Jesenice. A bi? Ja, ja. Mislim, tako je, da daš sred, ki ni neka, vse je industrijska, ampak ne bi se predstavljal, da sred teh gor, pa tam imaš dovje, pa vse pol. Planina pod Goljico. Tako imaš. Goljica. Planin, ja, in zravno in potem od spodaj sicer postajajo Jesenice tudi vedno lepše. Fasade so vštimane, ni več to tako, kot je bilo nekoč, ki je res gledal kot Kazahstan. Ja. Pa mesto, blok je isti, sam ni več siva fasada, zdaj je svetlo rumena. Zdaj je svetlo rumena, svetlo zelena, tako. Mislim, ja. Arhitekturno ni bilo lik prizanešeno Jesenicam. No to je. Ne, res. To je bilo tak. Vse je v redu. Ja, za koga je čist v redu? Jesenice kot mesto, tako kot Mercator trgovina, bomo že nekako. Ja, bomo. Tudi zato dajo Jesenice pojdi tudi čvrsto s tem ljudem. A si čvrst? Znajo, a? Si čvrst? Ja, jaz mislim, da ja. A to dostkrat slišiš tako, oh. Jo, kako si Aleksander, čvrst. Aleksander, ti si pa čvrst. Ja. No ime pa imaš tako, da pade, ne? A to so starši naredili, to veš. Ker poznam recimo prebivalce tujih oziroma bivših republik, ne, ki so dali ime slovensko na ta priimek, ne? Uh-huh. Ti si pa na ta priimek dubu to ime, da se se zlil. Z okolico. Ti si inverzen čefur na nek način. Ne? Sam. Ja. Sam. Ja. Ampak nisem bil pa nikoli aco. Ne, ne. Ne, nikoli me niso aco. Ker nisi pustil, ne? Mislim pustil. So bili kakšni sošolci, ki bi jim pustil. Tudi to, da rečejo, ki bi bilo boljš. Ampak Alex. Alex je bilo največkrat. Alex je bilo, ja, v času osnovne šole, srednje sem bil Alex.
Potem od takrat naprej pa vedno Aleksander. Tako da ni Aco. Aco trica. Kaj si šel pa na srednjo? Ekonomska. Tudi Jesenice? V Radovljico. V Radovljico. V Radovljico. Sem šel v svet. Ne, Radovljica je tudi, evo, meni je Radovljica. A ti je všeč? Zelo, bil sem tam v muzeju Čebelarskem, ne? Ja. Od Janše, Antona, da ne bo pomote. Mislim, da njegov rojstni dan, dan čebele, ne? Uh-huh. Smo Slovenci zaslužni za ta dan čebele. In je, sem prav rekel, če bi ki imel vikend, bi ga imel Radovljici. Samo tam bolj na uno. Ja, oba smo se dajeli spogledali. Kaj bi pa imel vikend v Radovljici? Tega pa jaz nikoli nisem razumel. Tam prav v centru, bolj na uno, ko je trata in zeleno, ne tam, ko je center, oni lokali in kino in tu, ne ta del. Ti ne bi bil občina, ampak ti bi prav v kraju, v centru Radovljice imel vikend. Tam pri muzeju mi je bilo lepo. Lej, vsak po svoje. Zatr, mi na Jesenicah smo rekli, lo bi bilo še slabš, lo bi bili iz Radovljice. Ja, vidiš. Tako da. Si za vikend ne bi živel, sam da greš tja... Kaj za pomir. V Radovljico pomir. Pa sladoled, dobro ja, to bil. Pa čokolado, dobro. Ja. Ja. Si bil, ne? Sem bil. No, vidiš. Imajo svoje kvalitete. Imajo svoje kvalitete, ja. Ok, vikend v Radovljici, nisem o tem razmišljal nikoli. Ampak... Mislim, imaš tudi ljudi, ki imajo vikend v Ljubljani, za gradaščice, eden ful arhitekturnem zanimiv objekt. Mislim, da ga imajo ena koroška familija. Kaj je vikend v Ljubljani? Kaj greš pa za vikend v Ljubljani? V Ljubljani, ja, veš, eni gre iz mesta, eni pa v mesta, ne, ampak je to, tak alpski vikend so naredili ob greznici in je genialno narediti. Mi smo ga hodili gledati kot nek arhitekturni dosežek, iz drvarnice so ven naredili neke kačurce in je, ne vidiš, moraš prav videti, ki je, da ga priješ do njega, no. Uh-huh. Ampak so se naredili, predstavljam se, da si narediš vikend v mesta, ne. Sex in the city vibes, ne, rabim Ljubljana. Ne bi si ga mesto naredil. Jaz se ga ne, ampak predstavljam se pa. Predstavljam si, jaz tudi marsikaj. Kaj si ne predstavljam, zakaj bi kdo v Jesenicah živel, recimo? Je zaradi službe, ne? Večinoma zaradi službe. So tvoji delali pol? Ja. Moja dva sta oba na Jesenicah delala. Oče v železarni, mama pa tudi v eni firmi, ki je delala avtomobilske dele. Tako da, ja. Tudi stari starši so se preselili zaradi dela. Zaradi industrije. Ja, na Jesenice. Se isto z Idrijo, ne? Veš, kdo bi živel tam? Zaradi službe. Plače so bile trikrat večje, ko si mogel iti v rudnik, pač v živo srebro. Tako. Ja. Ja. Ker, mislim. Ker tam tudi njih, Turki niso napadli, ne? Zato, ker so prišli gor na hrib in je bila megla in so rekli, kle spod iz zihar ni nobenega. In podobno je z Jesenicom na nek način. Ne. Tam z Jesenicom so se Turki sam priselili. Ja, tam živijo. Ja. Ampak kama Jesenice, prosi, ko smo nekaj časa na Jesenicah, ampak redko kdaj kjer ga dobiš iz Jesenic. Iz Jesenic? Da je še živ. Imaš Akroni? Akroni je, ja. Kaj še pol vse? Zdaj je ogromno pekaren. Tam je, to preživlja kar nekaj družin. Ja, prav imate industrije drog. Ja. Ne, drugače so ene tri večje firme, vse se, mislim, da ukvarjajo prav s pridelavo jekla. Drugače pa nekateri, mislim, zdaj se proba uživljati turizem, ker pač so gor kmečki turizmi, tam planina pod Golico in podobno, ampak ne, večina družin pa pač živi zaradi Akronija, zaradi železarne. Okay. Sicer, se ni v 20 letih, ker res ne poznam to, ni prišel nekaj drugega, ker... Ne, še vedno je Akroni daleč največji zaposlovalec. Mislim, da ni več 2000 ljudi, kolikor jih je bilo nekoč, ampak še zmer je pa to pač ogromen. In pa greš v Radovljice? In pa greš v Radovljico in potem je pa to že vstopnica, potem da greš naprej v Ljubljano. Lahko tam se malo aklimatiziraš in potem vidiš, ok, zdaj sem pa pripravljen tudi za naprej. A si se počutil v Radovljici bolj doma kot v Jesenicah, ali ne? Ne. Zaradi naglasa, pa zaradi traktorjev, pa podobno. Ne, jaz sem se vedno najbolj počutil na Jesenicah. Tudi zdaj, ko se vrnem nazaj na Jesenice, meni je dober. Res tako prav začutim nekaj, tako pač. Se verjetno to vsak svoj rojsten kraj. Ja. Ma zelo rad pa, ne glede na to, kakšen je, mislim, kakšna je vizualna podoba tega kraja, pa kaj si drugi mislijo o tem. Tako. Enkrat, mislim, da je rekel, da je Želak, ne, da je to najgrše mesto v Sloveniji, se rekel, prid, ti bomo pokazali, z prve roke, da ni. Tako da, je lepo,
jaz bi naredil eno tako ekskurzijo po Jesenicah, pa bi pokazal, da je. Je še nimate, ali kaj? Ekskurzija po Jesenicah, ja. Ne, sigurno je za koga. Na se to. Ampak... Še mi v Sežanijo imamo. A imate? Po teh srečka Kosovela, ne? Kosovela, ampak... ja. Je, ne? V Jesenicah poiščeš, kje je avto? Kjer garaži ga, narazen dobivaju. Pa veš kaj, da se mi zdi, da je kriminala celo manjko v marsi katerem drugem mestu. Ne, jaz ti lahko povem, da imaš prav, ker jaz sem v naselju, sem pa tja, kjer je ogromno kriminala. No. Tudi tam, kjer sem originalno doma. Ja, tudi tam, kjer sem originalno doma, je nekdo, ki se s tem bavi. Mm. Oziroma se je bavil. Ne, tudi na Jesenicah jaz mislim, da tam je pač jasno, pač kje, kdo, kaj počne, to je to. Mislim, veš, ko namar častit, to pir, in ne, da... Takoj, ne greš čes in... Ja, jaz imam mnoga golfa, no. Ne bi, da bi si ga delila, no, tle imaš. Čas je se lahko s kriminalci tudi kaj izmenil, ne. Ja. Poli smo pa. Zdaj pa se nekako se oddalili. Tudi kriminalci niso več to, kar so bili, ja? Niso bili, ne. Ja. Se to je vedno zanimivo, če te kdo v Evropa je ponovali res sosed. Mm-hmm. Vsi vedno, kar koli se, kak je Evropi začne, je, to so bili pa cigani, to so bili pa oni, vedno. V 90% je... Nekdo, ki točno ve, kdaj te ni doma. ja. In v Jesenicah si... Na Jesenicah. Na, oprosti. Upraviči se. Miška, navajen sem, ki imam... Kaj imaš? Na Jesenicah. Imam ta stavk da v kurcu in pa imam v... in pa je vse. Na Jesenicah. Ne, Jesenica, Radovljica in Ljubljana potem. Ne? Tako. In Ljubljana ti je odprla pogled... A ja, to sem tva to prej reči, jaz sem imel zgojitla, ki je bil iz Ribence v domu in je vedno rekel, da ko gre v Ljubljano, reče, gremo v Ljubljano, pa je živel v Ljubljani, okay. Je rekel, ko pa gremo v Ribence, pa rečem, da grem domov. Ja. Ja, pri meni je tudi tako. Ja. Ja. Na Jesenicah sem doma. Ampak bila je tudi Ljubljana vmes, oziroma je še. Bila je tudi Ljubljana vmes, zdaj ni več, zdaj sem begunčan. Zdaj živim v Begunjah. To si ironično se naselil tja. In zdaj se nic v Begunje. Ja? Pač, oziroma bližina. Begne, ne, kot se reče. Kot reče domačini, begne. Begne, ja. Sam to pa po mojem še ne smem reči. To je še oni imajo tako, si begunčan. Priseljenci. Priseljencem in to bom ful dolg časa. No. Beguncem tam. In mislim, da to kar traja leta in leta, da pa postanaš ti tam. Maržitolovsko društvo ali pa... Gasilen dom. Gasilske, ja. To so me že pripričvali. Ja. Sem že skoraj podpisal, da bom gasilc postal, pa ja, turistična, turistično društvo je, lovska družina, fajn je, ja, če potrkavaš v cerkvi, je tudi zelo fajn. A to rad delaš, a si že delal? A veš, da sem že, ja, enkrat sem snemal prispevk. Hm. Pa je bilo prav lušten. Super, kaj vidiš to gore? Kašen šnopc to dobiš tam v tisti cerkvi, str za nič, res... A ni dober? Ne, tam pa ni dober šnopc. Je za goste ni dober. Za goste ni, za njih je čudovit, ja, za goste pa ni. Tako da jaz sem potrkaval tudi enkrat. Tako da vstopanca počasi bo, da bom postal prav domačin v Begnah. Ne boš reč begunc, ampak begunčan. Begunčan in se bom lahko usedel v avseniku, ki je prav posebna miza za domačine. Res? Ja, je rezervirana, tam se lahko usedajo samo domačini. Ma tako prav narjen in to je to. Zaenkrat se še ne smem tja usedati, ampak čez kakšnih 40 let pa bom se usedal, bom rekel. Točno, oni imajo mizde. Kofe brez vzgabom. A ti že bil ali kaj? Kaj prav si nekaj? Ja. V Begunjah si bil. Seveda. Si bil? Bil že leta nazaj. Pak ja, vem, da sem čul to, da je neka miza za domačine. Mm-hmm. Vse to je cool. Tudi cene imajo drugačne. Sedaj, lihto sem mislil, vse to imajo tudi v velikih mestih, pa to imajo ponovali za turiste, vi tam ne sedite cene, bomo si sprot zmišljavali domačine tako, pa vejne. Tako, za domačine je drugačna cena. In se mi zdi to super, se zdi to prolušno, to je tak lokal ja, patriotizem. Tako, sprediš, ja veš, koliko bo, fajn se ti zdi, kaj veš, koliko ni plače ja, za to. Ja, ja. In je čudovito. Mhm. Se dobro počutiš. To je res nekaj najbolj tak... Iz srca Gorenjske. Ja, to je pa res, kaj ja. Veš, da koliko uni plačajo za ja. Kofe ali pa za špriče. Pa še malo više sediš, da jih lahko pa se vidiš. Točno to pa gledaš, pa si misliš, ste dobili vi račun. Ja.
Tako da je. Nemo sploh računa, da daj, ker nam državi daj ali neče. No, pustimo detajle, pustimo detajle. Ja? A ja, v državi. O, ne, pa tudi ne. Po poslih lokal patriotov, ne. Pač. Da ne izdajemo zdaj vseh trikov. Ne, samo povejmo narodu, da so cene različne. Ja. Pa da so razlike med narodi. Pa da so, da nismo vsi enaki. Ja. Ker nismo. Ker nismo. So nas nekaj časa učili, da smo, pa nismo. Pa prav je, da nismo. Se strinjam. A ni tako? Absolutno. Se ne more biti vse isti. Ja. Ta neka ideja, da smo vse isti. Lahko probamo biti isti. Dajmo probati biti vsi isti. Ja, probamo biti vse isti. Cool. Probamo biti cool. Ja. To je dovolj. Ja. K isti, hvala Boga, nismo. Ne. Probamo biti pahor. Ja. Se je težko. Vsake dve leti si drug človek, ne, in gre. Ja. To je najboljši, ja. Ampak tebe je politika vedno fascinirala? Ja. Ja? Ja. Mislim, začel sem sicer preko imitacij spremljati politiko, ker sem bil pač velik fan Radija Gaga, Radija Gaga pa Hribara, še vdaje in potem sem spremljal tudi tako politiko zares. Vem, da je bilo, ne vem, en 7 razred osnovne šole, 8, ki je bila državljanska vzgoja in etika. In je bila tako noter slika vseh ministrov samosvojitvene vlade. Sem skoraj vse poznal. Tako, ker danes jih ne. Ministrov. Se ne moreš. Ne, ker se tako hit se menja. Se skoraj se menja, da ne moreš. Ja. In ne moreš vedeti. Peterle je že 30 let pač v politiki, ne? Ja. Njega veš, da je tam. Škoj zanimiv. Na Valeti sem jaz v bistvu prvič zares nastopal. In sem nastopal z likom Janeza Janše, isti tekst lahko danes govorim, s Karla Marjavcem, ki se zdaj vrača, bom lahko spet isti tekst govoril, pa Zoran Janković, ki lahko isto govorim. Tako da te so res večne. A si kdaj vesel, ko pride zdaj, recimo Marjavc, ki se vrača tako super, ja. Spet ja. Ne rabim se sekirati, imam material, imam štoko. Najbolj vesel sem tega. Res, ko sem videl to novico, da se Karel Rjavc kam se vrača? V politiko. Ampak kako vam gre? Novo stranko bo ustanovil. A še to? Ja, novo. Mate, samo nekaj, ne bo platforma. Ne, a lahko neham s tem, ne ti, ampak o moj kaj? Bog, te fucking kolik strank, vsake leta je nova stranka, ki zdrži 2 leta in pol. Ja. Prob se si, mamo, mislim. Pa? Na kurec mi gre? Ja, ne. Manj kolege, ki menjajo, manj žensk, me fucking strank pa vlad. Ne? Mislim, to je res noro. Manj? Ja. To ni toliko težko. Več je težko. Več je pa težko, ja. Ne, Karel se vrača, jaz sem tega res vesel, mislim. A veš, to je pa rešen, 2 leti imaš rešene. Ne, zdaj je recimo Borut Sajovic je postal minister za obrambo, oziroma bo postal. Ja. Ne vem, kdaj mu predvajam. Je pa, postal. Je postal. Okay. Mogoče že ni več. Mogoče ni več. Se ga še spomnite, Borcaj. Ja, ker je bil minister. Ker je bil minister. Z brambo. Vlada dela dobro. In to so lepi trenutki. To je čudovito. Meni je to najboljš, ker veš, okej, imamo rešen oktober, imamo rešen november, december. Čak, tvoj najnovejši lik, mi dva so oba dva impresionirana, pa mislim, da vsi nad Urošem Slakom. Uroš Slak je, ja. Po mojem ta zadnj lik, nov, ki sem ga naredil, okej, se zdaj bo že skoraj, da ni še eno leto. Pa tako očiten je bil, pa tako kao lahak je bil, pa noben ga ni skinul, pos pa ti v letu, pa ga res skinul, ne? Pa jaz sem ga ful dolg delal. Res? Res. Jaz sem imel to idejo že 2 leti nazaj, da ga bi naredil, ker mi je bilo vedno tako fascinant, pa se ima nek način govora specifičen, pa nisem, pa sem bil pa itak pred dejstvo, postavljen neke nove like, pač moramo narediti, nova sezona je, nova generacija je, pač nekaj bo treba in sem rekel, ok, ajde gremo s Slakom in sem res šel stavek po stavek. Tako res, boste odstopili. Ne? To je bilo najprej, pa sem to vadil. Pa poj naprej sem šel z njim. Ja, kam ima on kot mimika pa to? On je... Mimika je pa tako skos. Skos je, kada bi skos kadil, je, ne? Skos je. Pa skos je napet, ne? Skos može biti, ne? Boste odsobili. Ni res, nisem tega rekel. Ni res, ne? In tudi z tega mi je poj lažje lik narediti, iz te mimike. V bistvu sem šel iz mimike ven, potem tudi malo v glas. Ne obratno. Nujna je ta mimika. Se meni ful mimika pomaga. Se mi zdi tudi pršarcu, kaj ga začne zategvati. Takrat potem postane šarec.
Šarc razgleda, da je ful slabo kokar jih kar dobil. A ni tako malo mešanca še z LSD-jem? Ja, kada je X požaril, ki ni točno videl, kaj ne. Pa moj je skozi žejan, ni? Ti bomo kaj spili. Pa mislim, da ne pije veliko on. Se je videt, kaj je skožejan. Kaj je skožejan, ja. Spravi, Slak, najnovejši, a že kaj študiraš? Ja, študiram zdajle Edvarda Žitnika, ki mi je fascinanten. Ta njegova vprašanja so mi tako dobro. To je novinar in zdaj voditelj intervjuje vodi na nacionalni televiziji in mi je the best in ga moram njega naštudirati. Tako. Maš kaj, ženske pa nisi naštudiral, bo ne? Ne. Nimaš, a bi je lahko, ali si ne, mislim, da ne, nisem niti probal, ampak se mi zdi, da jih je zelo, zelo težko. Mislim, dober, ja. Ok, ti lahko karikiraš, ne vem, Salome, pa on smeh, ampak ni pa to dober. Tako da puščam Jasni Kuljaj, Alenka je fantastična, Alenka jih skine v nulo, pa je bistveno bolj pripričljiva, kot če bi jaz. Ok, Tila Nartač je dobro naredil s to imeno v duh. To je dober ženski lik. Mm. Ampak drugače pa se mi zdi, da vsem dajmo se držati. Spol. Mislim, če bi pa rata, da pa neka ženska imela podobno barvo glasu kot jaz, pa mogoče mislim, ja. Mislim, bo svoboda dobila ena. Tako, ka bi, ja. Ki je bila morda včas moški, pa pozdne ženska. A ja, to je res, ja, to pa še nismo. Se je že omenil Salome. Ja. Se njo bi z jih politika zanimala. Ano? Ne boš prepričal? Ja. A si zadamo to nalogo? Salome v politiki? Da Salome gre v politiko. Harjavcu bi pa, mislim, lahko bi Harjavcu šla v novo stranko. Ta starega Dončiča je že imel enkrat, mislim, da na listi ja, Desusa. Ja. Kaj bi bil pa njihov slogan, če Erjavc pa Salome skup daš? Boli me džoko. Ja, boli me džoko. Mi smo brez jajca, ampak polni idej. Ja. Ja. Bil... Velik je brez, ne? Brez rejev, brez... Vse je brez, ne? Ja. Brez erekcije. Stranka brez. Stranka brez, ja. Brez. A veš? Brez. A pa sam brezno. Ja. Kaj je oboje, ne? Brez programa. Kaj se je že on se je kregol? Sam pa bo na koncu brez volivcev. Ja. On se je kregol. To je že zdaj. To je problem. On je bil fenomenalni, on je penzioniste dobil na svoji strani. To mislim, mi ne... To je najboljš. To je res tako, da bi... Največje volilno telo v Sloveniji. Jaz sem veda, pa oni grejo na volitve. Exactly. Ampak to je tako, da bi ustanovil stranko gasilcu, zastopiš, kaj je tako maši. Maših? Ja. Ja. Še več cistern, še več... Veselic. Še več veselic, brez dav, nižji davk tako. Za vas, super. Brajde bomo vrteli. Ja. Vsak dan. Gasili bomo žejo in vse ostalo. Tako. Ampak res je penzioniste, je bil genialna poteza. Ne, tu je, ja, tu je. Ampak on je imel, kjer... Se zdaj je tudi rekel, da bo štartal na upokojence. Ampak kaj, viš, kak je to, tako, kak pozabje, ne? Vsak, sam malo recyclinga narediš, pa je vse dobro. Je to po Sloveniji prav značilno. Ja. Mi takoj pozabimo. Jaz se spomnim, takrat je Borut Pahor je odstopil kot predsednik vlade. Sam je priznal, da je bil najslabši predsednik vlade. In čez en mesec je on postal predsednik države. Najboljši predsednik države. In vse smo pozabili na to, da je tako bilo nemogoče, vse je razpadlo, nič ni mogel narediti, ampak... A si predstavljaš srčnega kirurga, ki je prišel pa bi rekel, operacija ni uspela, 5 otrok sem že, ne? Ja. Ampak dobil sem pa neke izkušnje, zaupajte mi novega. Ja, pa si bi rekel, pa sem pet, ne? Ja. Ampak tukaj pa ne. Tukaj pa pač. Nekak je pri nas srčni kirurgi rata je odlični proktologi, no? Kaj bolj, ki jih urič geš, bolj pozabi, ne? Tako da ja, to slovensko volilno telo je zanimivo. Kako hitro pozabi. Tako da Karel Erjavec ima čist možnosti, da pride v državni zbor. Jaz upaš, si želim, da pride. Da lahko delaš. Ne? Nagovarjam vse. V bistvu imaš take individualne ambicije, da pride pač. Ja, imam, ja. Jaz nisem, mislim, tako objektiven. Jaz sem zelo subjektiven. Jaz nagovarjam. Dejmo za Erjavca, dejmo za Šarc mi je zdaj šel.
v Bruselj. Tako on da pa prišel z naglasa nazaj, po moje. A misliš? Ne vem, on pa po mojem je najbolj razočaren, ki je šel. Misliš? Ja. Ja, njemu je bil pa žur bit minister za obrambo, veš, pa lučke, pa vojska, pa mirno, a veš, pa gasilci, kar je tudi on. Gre iz ene uniforme v drugo. Ja, tako da on se je po mojem na listu čist tako dal, ajde gremo in tist večer poj, ki je bil izvoljen, da sem me nategnil, pa gor rind, ta Bruselj pa pakirat pa. Sem njegova zgodba, men najbolj fascinantna, ne? Da je šel iz komika oziroma lika, ki dela na gasilskih ja. Veselicih v to, da je on postal lik. Ja. A ni to zanimivo ja. Preobrazba? On je šel v politike, šel iz župana v lik, ja. Župan, poslanc, zdaj je pa v Evropskem parlamentu. Pa skoraj smo se mu najbolj smejali, kaj je postal predsednik vlade, a ne? Ja. Pa je bil genialen, kot imitator je bil on res hud. Ja, je bil super pač, je bil. Jaz priznam, moj vzornik je bil on takrat. Res je bil hud. Tako zadev je like čist v nulo in pa ja. Marjan gre v politiko. Fajn. A te kdaj mami vzraven, da greš tudi ti? Ne, nikoli. A se čutiš kaj malo peharjenga ali pa... Zato, ker me vreden. Ni povabil? Ja. Ne. Meni je super, da je tudi on šel v politiko, ker konec koncev, jaz sem imel ful njegovih likov in jaz sem prišel v radio ga, ja, zaradi njega, zato, ker on ni več rjavcev ponašal, ker on ni več, mislim, da tudi Popoviča je on celo imel, pa sem ga potem jaz. Imaš Popoviča? Ja, Borisa Popoviča. Kako gre? Malo lepo zdaj, sem Boris Poveč, sem nekdanji koperski župan, Obala je naša, Ankaran je bil tudi naš. Tako da, kaj želiš vprašati? Žan, kaj želiš? Zelo dobro. Kaj bi rad? Kaj si še podedval? Pa Lukšiča, jaz mislim, da sem tudi podedval. Njega ti je pa žal, ne? Da ni več v politiki, ja, bil mi je super celik. Se mi zdi, da njega sem pa pojtko še malo nadgradil, ker Rjavca nisem nadgradil. Je bil Šarc res genialen, Rjavc. Pa nisem. Tudi, on je bil takrat na vrhuncu. Ko je šel v politiko in je bil v imitacijah res tata mata, jaz sem pa prišel kot 18-letni fant, ki ni vedel nič, ok, malo je spremljal politiko, ampak drugega pa nič. Ker meni Sašo Hribar enkrat dal za nalogo, pa bomo delali udar, državni udar, pa moraš ti za Rjavcem narediti državni udar. Ja pa se nisem vedel nič, kako strukture, nič nisem vedel. Pa je bilo težko mi. On je bil pa na vrhuncu, ampak ja, Lukšiča se mi pa zdi, da sem tako ponotranil, pa mi je bil cool, tudi potem, ker smo se ne parkrat na kakšnih snemanjih srečala, pa to sem ga začutil, sem ga gledal, vaš čas sem ga spremljal, pa sem ga naredil, tako da ja, mogoče bi on tudi lahko šel v to strankoh, Rjavcu, a ne? Pa da se skupi vrneta. Recimo, da bi tudi bil v tej stranki, pa Cerar, Cerar je tudi pogrešen. Kaj pa on zdaj dela? Dekan pravne fakultete. Aha. Je postal, ne dolg nazaj, zdaj enkrat. A že mogoče ni več? Ali ne, kaj se ne menjuje? Ne, te se ne. Tukle bo pa ustal. To je pa, ja. Penzijo bo pa, ja, on bo šel penzijo, ki bo 75 let star. A še kako mi je bilo? Spoznal sem Mira Cerarja. Enkrat sva celo najšega. Skupaj... Ja, enkrat sva celo skupaj nastopala, enkrat sem pa jaz pa Sašo Hribar nastopala, mislim, da za njegovo sestro nekoga iz njegove družine in je bil on tudi na tem rojstnem dnevu in jaz sem njega imitiral in je potem prišel do mene in se je začel z mano pogovarjati in je bil čist drugačen. Ni bil un, ja, pa bomo preučili, bomo zaprosili. On je rekel, ja, veš, kako me jebejo tam, on, čist drugi je bil. In prav Sašo, i, kako ti je bilo fajn, ker sem ga spoznal, sem rekel, ja ne, ker mi je lik uničil. A veš, kaj ti ja. Ne moraš ti pač ga moraš imitirati tako, ker ga pač javnost pozna. Tudi Slaka moram imitirati tako, ga javnost pozna, ne tako, ki je on privat. Da, ampak ja, čist drugačen je bil. A so velike te diskrepance med javno podobo in... Ponavadi ne. Ponavadi ne, ampak pri teh dveh pa je. Tako ful razlike. Ne vem, Lukšič pa tudi to so isti, Boris Popovič je čist isti. Se mi zdi, da tudi Janša je verjetno enak. A ga že spoznal tako na privat? Ste bila za šankom? Ne, nikoli za šankom, ne. Pa bi si želel?
biti z njim za šankom. Uh-huh. Ja, ja bi si želel, ker me zanima, kako to zgleda, z njim biti. On ti... še kozarček, ne, ne boš rdečega, už belega. Ja, če gre v penzijo, odpere v lokal. Samo belo. Samo belo. Samo štajarske, vina točno. Ampak ti si delal, a si delal te predvolilne intervjuje, ne? Uh-huh. Koliko se bili oni živčni, ki si ti pršil? Zelo. Kje misliš, ene sem delal na radiju? Na televiziji sem jaz gledal. Na televiziji? Ja. Ja. Ker sem zelo. Videl stari, mislim, da ste Šarce imela, ti ste ja. Bila, ki veji, da jih boš, da, da si, da te malo boli kurac, ker navadni novinari, ki pride in ne, ga vse malo lepo, morda bo kjer malo rekel, no, to smo malo preverili, ni res, ne bo pršel ja. Take, take konfrontacije, ampak ti si pa nad pršel. Ja, pa direkt. Je pa direkt, ga bo nekaj zajebo. Ne. Na gobac, ne? Ja. Moraš tako iti. Ja, škje sem prišel direkt, ker sem prav tako pa, z, mislim, proval sem že prej si narediti, kaj bo odgovorila, kako. Uh-huh. Predsednica, Nataša Pirc-Muser, res sem prišel k nje domov, potrkal na vrata, dobar dan, dobar dan. Aj mož doma? Prav, ne, ni. Sem rekel, pa veste, kje je? Prav, ja, tam pa tam. Sem rekel, superca. Torej, samo za njegove račune ne veste, kje jih ima. A veš pa gre. A pa ona se je smejala, ne? Zelo. Ona je super. Res, tega, to pa res. Ampak, ker sta ona dva povedala, jaz sem skoraj cerkli smehal. Ona dva sta prišla, takrat jaz informacij ven, da skup imate 250 evrov. In ti ste okay. V redu. Je gotovine ste. Gotovine ste doma. Pod povštrom. Pod povštrom, ja. Pač. Res je bilo zelo zanimivo, da so vsi to požrli, kot to je realno. Ja. In ne, pa nema narobe za stop prvošno vsak magnar. Točno ampak, to, absolutno. Je, mislim pa, da je slovenska politika... Si... Nekaj prostor razmišljati, če ga imam jaz več, kako? Ja. Ne, ampak mi je zanimivo, kako mora vse glede cash-a lagati, ne? A ni to noro? Me je to pa prav noro. Ok, pustimo nekdo, ki pač skriva. Ja. Ok, razumem. Ampak nekdo, ki je pa zaslužil, zakaj ne poveš, da imaš? Par estradnikov je takih, ki jim je pa to, ne, ne bi tega, to javnost se pa ne bo, ja, javnost ne bo to sprejela. Mislim, meni je jasno, da ne poveš, da te nekdo, kak Fukič, ne gre ropat. Ja. To mi je jasno. Ker se je to okay. Že zgodilo. Se je to ja, že zgodilo. Potrebuješ, da se je to zgodilo, mislim, ja. Da, ne? Ja, pa še komu on, drugmo. Zdaj sporočamo ja. Samo, on res nima. Ne, Jože, nima. Nima. Ne, ampak problem je, kad več. Te ti debeli, kad ti greje ropat. Zmatuzon. Kad ti greje ropat, res misli, da imaš ti gotovine nekje. Ja. Kad te, to je vse na banki, star. No, banki je bogat, nima doma 30 jurjo na mizi, ne? Mm. To je se babice boljša tarča. Absolutno. Se čas se ropali te poštere, ki se penziji nosi. Ja, se pen... A se to še nosi? Ne. Ne, mislim, da se je končalo zaradi tega. Penziji gaviš tega. Na bančni račun. Ja. Ni več tega, da tudi na vseh ne. Ne, da mislim, da ne. Bila je no, zadnja akcija nekih ropri, mislim, da ima na primorski. To sem pa prav hotel en prispevk naredi, da prišel za enim od teh poštarjev. A veš, kaj nosijo penzije, ampak če ni več... Evo, mislim, nisem zihr, vem, da, da so imeli ful probleme, ne par konkretnih ropov je bilo, ne. Enega poštarja se njih zvezali, pa pustili, se spomnim. Predstavlj si ti, veš, da poštar ni na enkaka plača. Ne. Zun ima skuterje, zaprt me se pelaš. Najprej psi. Psi? Po pa še. Cel dan te grize i cucki, po je pa sneg, se pa furaš in en bumbar te čaka z puško ali pa pištolo, te butne po glavi, v ropa zveže. Ni fajn. Ni fajn. Kaj smo se pogovarjali prej? Nekaj, Ognar je pa v tem, kak se se politiki te bali, ne? A ja, ja. Ja, ja kakšni se malo ustrašil. Kakšni mi je fajn delati z mano, ja. Pa radi. Ja, ja, ja. Tako v državnem zboru hecen je kdaj, kakšen prija, da on pa nava ne snema, kaj ve, da nava. Ja, ja. Kaj pa, kaj pa treba, pa imajo kar malo, ja. Rešpekta, pa ne vem zakaj, ker v bistvu pri meni, v mojem prispevku lahko izpade ful človeški, ful fajn. Zdaj se spomnim, Aleš Hojs uh-huh. je izpadel pred evropskimi volitvami, ki sva delala až kako dober. Plezat sva šla na plezališče Klele po Čmarno goro. Uh-huh. In je bil čist drugačen je bil. Že, mislim, nor je bil, že to, da mi je zaupal, jaz nikoli nisem plezal. In mi je zaupal, da sem ga na štriku vrval. Jaz sem imel tako tremo, ker sem, jaz lahko človeka ubil.
Res. In sem tako, ti, a je v to vrelo? In on kar gor sem ne deva v izi. Pa kar, a veš, kar šuje. In, tako, in je bil čist drugačen in je tako ful dober. Navajen je brez kontrole laziti po visokih pozicijah. Ne? Ja. In z, noro. Pa ti, ki si enkrat minister za notranje zadeve, ti imaš taka leđa zadi. Ti, ja. Če bi ga spusil, to bi šestih z enega grma vam prvi. Verjetno, pa bi ga, specialce, ne pa tako. Ja. Ja. Pa, pa tebe, ne. Ja. Veš. Se veš. Vem. To ti naredil samo to, da se bojiš, ne? Dobar je, dobar je. Res je dobar. Mučki provokator. Ja, res. Jaz sem imel tako tremo, kar nikoli prej. Janše, ti takrat nisi imel, ne? Janše nisem jaz imel. Janšo sem jaz enkrat, enkrat smo se na nekem trgu srečali, ker sem rekel, če lahko eno izjavo, pa je, če lahko zmotim, je rekel, ste že. Pa je šel. Pa je bil zaključek. To se pravi, bilo dve sekundi. Enkrat sem ga pa pač hotel sem mu predati darilni bon, ker sem pred ponavadi zaden teden v decembru darila dajem politikom, ki so zaznamovali leto in sem imel za Janšo darilni bon za streljanje glinastih golobov. In ni hotel sprejet in je potem to kar trajal december in on je enkrat zvečer januarja prišel Huroš v Slaku kot gost in sem ga počakal tam. In sem mu sam takole izročil. Ja, rekel, hvala lepa, pešo. Se pravi, prijmo to, svidu, da ni vrgo proč, ni tako, strgo. Ni. Je prijel, ampak nikoli pa ne veš. Po mojem dol tvoje prsno ti se je pobral, pa če boš daj kej, ne, veš od kje so. Veš od kje so. Ampak ja. Ti si hotel narediti paintball strele med desnice pa levice. Ja, jaz sem, nekod sem imel, ne vem kaj je bila, aha, ja, seveda, ko sem še delal na RTV. Na kaj dogaja, ne? Na kaj dogaja, sem hotel imeti podmladek SDS, pa podmladka DSD-ja. Paintball ja. Tekmo, ne? Ja. In da vse začnemo, tako SDS, prej najprej maši, oni pride z gostilne, oni z maše. Tako da res so v... Ja. In so bili za, oba dva mulca od levih in ta desnih sta bila za. Ja. Pol so pa te starejši poklicali, pa so, ja, ste vi normalni. In so mi pol oba dva klicali za, jo je prosti, ampak so nam sporočili, da ne moramo tega delati. Se škoda. A veš, fajn bi bilo, tako ena tekmica, pa enim daš, ne vem... Bele kugle, ne? Drugim par deč, ali pa roza, veš, ka skupi porata, pa ne vem. To bi bilo da best. Ja. Ali pa med poslanskimi skupinami. A pa bo jih malo zamenjaš, da vidiš, kako bi bilo, ne? Ja. Ni ja. Šlo, ni šlo skozi, na žalost. Škoda, to je pa ja. Dobra ideja. To zelo dobro. Brutalna. Ja. In mi je, še dan danes, ko bom mislim, mi je žal. Manjka nam tega. Ja, ne streljanje, ampak zajbancije. Zajbancije, ja. Mm. Si probava malih, malih da grejo, ja, da grejo malo čez, čez sebe, pa to, ampak pa vidiš, jaz imam pa to izkušnjo, da te mladi, ki pride v parlament, da so taki zadrti, so, veš, kar nekaj misli, pa jaz ne smem zajbavati, pa jaz sem pesaresen, jaz sem gospod poslanec. Ja, v redu. To prav vidim, kjer ga misliš, ta je od tata mlad. Ja, v redu. Ampak ne Žan Mahnič, on te drug. Ja. Od SD, ali kaj je on? Nekaj je pač takih. Tako obrazek vidim, lepo si ga oponašal. Nekaj mladih je pač takih, kap. Veš kaj, to je edino, kar manj ne sme zdi zafrkant, ne, ker ja. Pa ne veš, kaj bo želel na srednjih ja. 60 let. Rabimo ja mladega Jelinčiča. Ja, on je pa za vse. On je bil, pa re, on je bil fantastičen, res. On je, sicer pri njemu je bilo tako kdaj, kar až predalečeš. In poti, kako jaz ne morem je to kdaj, mislim, ni, ja, ja. Ni več vkusno mi, ne morem je s tabo v igro. Njega pa nisi uponašal. Ne, njega pa. Druga pa je? Njega je pa Jos Zalokar uponašal. Ampak ga ni tako lahko, ne? Jos govori čist isto kot Zmago, zato ga je. A res? Ker pač identičen glas in ponavadi je še tako po telefonu, se javlo v radio Gaga in so potem ful folkaj mislili, da je prav Jelinčič. Mm. Jelinčič. Ker če bi Jelinčiču rekel, bi on poklical tudi ga. Ja, ja, bi, definitivno. Sem ga nimaš pol pod nadzorom za vsebino. Nimaš ga, ja, za vsebino. Gre po svoje. Čiz. Ja. Enkrat sem imel intervju z njemu, ko je kažel svoj, svoj muzej orožarski. Ja. Kjer ima kose, ki veš, da jih ne možeš drugeč dobiti, kada pa znaš kaj mafije. Uh-huh. In porazlaga nekaj v Pink Pantherih. Se neko, jaz sem povedal srpski policiji, da bo rob. Mi niso verjeli. Ne? Se neko, tega pa tega pokličite. Nisem in potem bil rob. In potem smo naklicali. Ne? Pa se neko, da ste prepozni. In jaz sem to gledal, se pa tako, kak ste vedel, da bo rob? Noben ga to ne vprašal. Slučajno, našega Rambo je iz vojne. Zato, ker srpska policija ni mogla reči,
mi to organiziramo. Ja. Nekaj sem mogli ustaviti stari vmes, ne? Kaj je bilo osamosvojitve, ne? Ja. Je, sama ni, je pa ful zgrešil, ni tank zgrešil, pa... Mislim, to so samo... Skor je meje zgrešil, ne? To so samo vaše domne. Ja, to tako so rekli stari ljudje. Mm. Ja, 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 ja. Malo je bil preveč za, na hajpen. Na hajpe, to si pa predstavljam, da je mogel biti. Jaz ne bi rad mimo tega šel, da si ti na radio ga ne, ker toliko sprememb, pa toliko talenta, pa toliko sprememb, koliko je radio ga zdaj... Uradno, je 30 let? 30, ne? Malo 32. Ja, mislim, da je 32. Mm-hmm. Let je to. To je bila ena, to pa TV Popper ste bili v daji, recimo, ko ste zaznamovali nekaj letnih s tem, ampak vse moje otroštvo, ne, tam pa ja, politično satiro, ne? Jaz sem tudi to spremljal, oboje. Oboje. Jaz to, to ste bile v daji, ki sem jih jaz, ki imam prečudovite spomine, ki sem mm-hmm. to strmo očete poslušal. In se spomnim tudi, da recimo Hribar, jaz dolgo časa nisem vedel, da je on tudi live performer in sem ga doživel na eni, enajmo maturance, ki je on vodil, ko sem bil soplesavc, ker obstaja šole v Ljubljani, kjer ni dost fantov in potem smo tudi plesali drugi. Devet v let. Devet v let si imel? Imam jaz, ja. Jaz imam štiri maturance, da sem plesal. Jaz pa ene tri, po mojem. Se znamo zavrteti, je tako. Tako. In se ga spomnim, da je pršil imitacije, kitara. Vse. Vse. Ja. Voditeljstvo, fantastičen je bil. Jaz sem bil mulc, zato bi sem bil 17 let star, pa je bil tak, je, to je pa res, to je pa, ta pa res ve, kaj dela. Ne, ba, on je bil res genialc. Kaj je on padel v lik noter, to je bilo pa nekaj največ. Res. Kaj si videl, kaj je šel nek lik stare gospe, ki mu je slina že dol tekla, pa je še kar, pa kako je preklaplo, tako nor. Pa sem zdaj obkrožen s fanti, ki so res genialni vsi, ampak on je bil pa res čist poseben. Čist poseben. In ful jih tako sprašuje, pa kaj pa vas je naučil, pa to. Težko si se od njega učil, ker je bil unikaten in tis, kar je počel, je pač njemu pa, jaz ne morem to. Tudi, če bi probaval tako, kot je on, ne bi šlo čez. Ne znam tako, ne morem tako. In on je pa to, wow. To improvizacijo, ki je znal v stavku spet nazaj na tirnice spraviti, ker si že mislil, opa, zabluzili smo čez, pa kdaj smo, ampak više manje je pa znal z enim stavkom, cap, smo šli v tirnico nazaj, on je vedel. Tako vse čas se mi zdel, pač kakorkoli improvizacija, vse, ampak on je imel v glavi scenarij, približno je vedel, dokam, kdo, cap, in potem smo, potem je vlak peljal svojo pot. Je bil tako, ne vem, če je bila ekipa, je bil on menedžer ekipe? Ja, je bil. Avtoriteto je imel. Ja. A veš, on je imel res avtoriteto. Njemu si videl, če mu kaj ni bilo všeč, me dodajo, da je kdo kaj malo hotel preveč, že tako po mimiki si videl, da mu ni v redu. Pa potem ti nikoli ni tako inače rekel, ponavadi sem šel z odajo, pa je pa poklical. Pa je pa poklical jezno, tako je on znal jezno poklicati, noben ne zna jezno poklicati, ampak po minuti je bilo pa že, pa Miško, pa si veš, pa si v redu, pa kako si drugač. Pa je bil že čist drugo, ampak na začetku je pa pač pokazal. Mo to ni bilo v redu, konc koncev vse to je bila vdaja, ki je bila tako kar, mislim, tako ali drugač njegova in je tako prav, tako si on zamislil in tako mora biti. Pa se spomniš, da si ti šel pred enač, pred deklico? Ja, ja, vem, točno vem. Enkrat je prekinil neko temo, je bilo konc, ker mu je bilo pač preveč, jaz sem bil orjavc, ali sem bil, ne, Janez Zemljarič sem bil. Janez Zemljarič je zelo močen lik. Z njem sem lahko delal vse in gazil in je bil res the best lik. Tilen Artač je bil pa Angelica Likovič, ki tudi lahko dela vse. In mu je bilo že preveč, je tako ne naredil, kaj to najde v avizo, se je avizo začel predvajati, sem Artaču napisal, greva še enkrat, in kaj je avizo se končal, so šla z liki še enkrat in sem ga videl, da je bil jezen, kaj ne vem kaj. In pa je poklical. Po dveh dneh je poklical, zakaj sta mi uničila vdajo.
A sem rekel, ne, sam pač zdel se mi je zelo zanimiv, da bi še naprej, ker meni se tist trenutek res zdel, da sva duhovita, da je the best, njemu ni bilo in pa smo bili pa the best, super, spet naprej. Ampak je vse naprav naredil, ne to, da je bil jezna pa karkol, ampak to, da je individualno, ne, reševal probleme očitno. Je, je. Ker najhujše, da nekdo tak začne pred ekipo. Ja, takoj. ne, pred ekipo pa nikoli. Ja. On je vedno poklical tizga, pa to, pa kaj je videl, da mogoče na koncu, ker ni imel več, se mi zdi, 100% kontrole, je pa tako, da smo bili malo ločeni, ja, veš. Na prvi 10 minut sta bila dva, pa sta bila spet dva, ful nas je bilo, ne. Uh-huh. In pa nas je malo tako razgrupiral, da je imel lepo, da je vdaja tekla. Da ni bilo tega, da jih je 6 istočasno govoril. Ker to, da jih 6 na radiju istočasno govori, res mora biti naštudirano, ne. Cap, drugače pa to, wow. Katastrofa. Kaos rata. In kaos rata in tega pač ni želel in zato je pa tako dva, 10 minut, vi dva, tap. Ampak je bil strah, da po smrti to razpade? Ja, je bil, ja. Mislim, jaz sem celo tako se rekel pismo, ne vem, če bo to šlo še naprej. Sicer pač skos je bila želja pri nas, da bi tudi na radio, ampak tako bilo je pa po drugi strani, kako zdaj nadaljevati. Zdaj, či si isto, s kom, kaj pripeljati. Pa smo se pa začeli počasi pogovarjati, kako in kaj, da pač gremo malo drugače, bistveno bolj strukturirano, s scenarijem, enam je pač to všeč, enim ni, ampak isto ne bi mogli funkcionirati. Meni se ti dejansko boljš v smislu tega, veš, da ni repetitivnosti, ne, da ni nekih, veš, sicer se pol namatraš in pol mogoče rata spet neka že rubrike, pa tako že preveč, ampak tudi to neki kolobarite, da se pol spet ne zapade, tako da z tega vidika je bolj osvežujoče in prav tako, kot piše nova generacija. Ja, ja, pač nova generacija. Ja. Ker se mi zdi, da ne bi funkcioniral, če bi nekaj improvizirala. Veš, tudi tako, pri improvizaciji pa se sama vesta, ne, kdaj je rata, kdaj ne. Mm. Ne. In tudi pri Gagaju je pač, kdaj je ratal, kdaj ni, kdaj smo bili pač v formi, kdaj pa pač nismo bili v formi. In Sašo tu so tudi ljudje odpustili, da takrat, ko ni ratal, je bilo pri nas, če recimo par odaj ne bi ratel, po mojem bi folk rekel, da ni več to. Ni več to, te, kaj to. Tako da je bilo prav, po mojem, bila dobra odločitev to, da gremo malo bolj strukturirano, da je scenarij, imamo Igorja Bračiča, ki ima na koncu potem zadnjo besedo in napiše stvari in se mi zdi, da funkcionira. Ja, pač enam je žal, pač, da ni več te improvizacije, ker pri improvizacijah se rojeva potem tiste genialne stvari, ampak je pa pač tudi ful tistega, ki ne rata. A nimate tako vsaj nekih 10% za improvizacijo ali pa 20%? Ne, imamo, ja. Pa vedno več. Vedno več. Zdaj, prvo vdajo, ko smo zaštartali Radio Gaga, nova generacija, smo imeli čist scenarij in smo se ga res držali, ko pijan splotac izbrali. Zdaj je že bistveno več, se mi zdi, da na koncu smo prišli do tega, da namo nač več imeli. Spet improvizacija, ne vem. E pa mora se tudi pol povezati spet ekipa na drug način. Točno ne? To. In mi smo se, zdaj, da bes je vzdušje, tudi ko pišemo teme, je hec in je superca. Tako ta ekipa zdaj je. Koliko vas pa je improvizatorjev? Ja, mi smo štirje stalni, jaz, Tilan, Jure, pa Renato Vindiš, pa potem je vedno se priključi en gostujoč, to je ali Jasna Kuljaj, ali Jure Godler, ali pa Lenka. Tako. Pa mogoče bomo še Ano Tavčar malo angažirali, ker tudi zelo dobro imitira, le še Slakonja, ne, verjetno, ki bi lahko kdaj prišel kaj pozdraviti, tako da niso sem te trije, ampak ja. Pa zdaj štirje stalni, pa potem en gostujoči. Pa tako recimo po scenarijih veš, da boste rabili, no in zdaj se vrača Rjavc, ok, vemo, da ga bomo rabili, fajn bi bilo ga naštudirati, ok, kle že imamo, to dela Pozvek. Uh-huh. A se tako reče, ej, kle nam manjka tega, sem ga noben ne skine in pol ga pač nimate. Ali... Ja, ja, če se ga pač ne da naštudirati pa čez noč, ker zdaj smo tako, mi smo se zmenili, da gremo res samo z imitacijami, ki so res narejene. Da ne gremo več tako, smo včas, kar me dodajo, je pa nastala nova imitacija. Pa je bilo ne, stavk mogoče v redu, pa je pa zašuta lik. Da smo rekli, pač, daj, naj bo Radio Gaga, to, kar je bil Radio Gaga v začetkih. Izvirne in res kvalitetne imitacije. Gremo to delati. Zato
ne greš pač z neko imitacijo, ki ni čist narejena. Pač mora biti v nulo narejena imitacija, zato tu pa čez noč zelo težko. Tako da ja, vse ponavad smo pred časom Sajovica smo imeli naštudiranega, Rjavci je narejen, tako da. Kaj pa Mesca? Mesca Matila Nartač. Tilenga ima nekaj, ga imaš. Matilenga tudi Tilenga, tam, v kaj dogaja. Kaj res misliš, da je on. Isti je. Ja, isti je. Tako še vizualno je ful podoben. Zelo. A vas je kdo kdaj kontaktira, tako nehite me delati? Mislim, da na začetku je bila od bivšega selektorja nogometne reprezentance, Srečko Katanc. Ja. Srečko Katanc mislim, da ni bil najbolj zadovoljen, ampak zaradi njegove mame. Ki ni ločila. Ki ne? Ni ločila. Ja, ja. To je bilo, jaz sem imel Jožeta Jerovška, ki je bil programski svetnik od, na RTV-ju, pa prej bil poslanc, pa tudi je bil, ba je, tudi pa Saš mi je rekel, da je bil ful nezadovoljen na to imitacijo. Drugač pa ne. Drugač so pa po mojem vsi zadovoljni in vsi sprejmejo to. Se konc koncev, vsi, tu je res reklama, tu je poklon, konc koncev. A veš, Uroš Slak je bil tudi, pa sem se malo bal, sem rekel, ker se vas zdaj prvič videla, kako bo, pa je bil čist navdušen. Vem, kaj mi tako je prišel do mene, rekel, pizda ti mater, ne veš, koliko SMS-ov sem dobil zaradi tebe. Ampak bo bilo cool. Zdaj, kdaj pride do mene, a si videl, kaj sem jo včer rekel, ne? Kako, ne? Si videl to, kaj sem jo rekel, porab to. Tako da zdaj se pač pogovarjava. Zdaj že lobira. Zdaj tebe, lobira, ja, kaj gre noter. Jaz ne vem, to tebe kdaj zamika, ampak da bi pri svoji doma, ko pride do romantike, sam rata drug lik, da ti rataš slak med seksa. Je. A ga čutiš? Ga imam noter. Kaj pravite na to? Pa na koncu, če te takole izovem, boš zdaj odstopila. Pismo, ne zamika me to. Jaz imam drugo varianto, da si odzadi, ne, in da začne sam džibriža. Hošiko, nema, ne šle labele, še labele, da vidiš, kaj rada. Da vidiš, kaj, ja. Probi to, no, če ti če. S tem začnimo. S tem začni, pa pa pa, pa pa gremo v like. Pa, pa šarca. Mislim, če si vzade, sam na eni točki rečiš, kaj pa to, o, fuj, aj, pa zap. In potem sam nadrivaš. Miš kaj ful dobro, če znaš ono govor, da je čutka, da si nekje drugje. Drugje, ja. Da rečeš istem, kdo je pa ta za tabo. A veš, ja. Što so te igrice, ki lahko popestrijo odnosa, ne? Ventriloquist, ne? Ventriloquist. Ja. Pa bi se to dal. Tu je šupak začne govoriti. Na sveti za boljše spolno življenje. Ej, kaj pa tuj, nebrž, nisi se sam omejil ti na slovenski. A veš, da sem se. Ja, ja sem se. Tako, tu je pa ful ne delam in se mi zdi, da jih vsi ful mal delamo. Ok, Jure Masnak ima ok, kar nekaj tujih likov. Samo on ima to po slovenjenju, ne? Ja, ja, govori Trump po govori pač sevniško, Biden nagovori kot Rudel, ki ima tudi lik. Kaj pa Putin pa... Putina ima Artač, mislim. Da. Putina aha. Ponavadi je Artilan Artač, ampak je tudi po slovenjen je. Dobar, Sakon je del v angleščini, ne? Ja, ja, mi smo šli pa pač slovensko. Ma se mi zdi na splošno Slovenca zanima tist, kar se dogaja pri njemu. Tako, kar je... malo tam od žive meje naprej, se ga ne zanima več. To je res, no, čeprav jaz bi bil pa ful vesel, če bi nekdo, še posebej zdelal, če Netanjahu, ja. A ja. Tudi, ja, mislim, on bolj malo pove, kaj bo naredil. Mi imamo v bistvu, Slovenci imamo enega v Milanu, ne, v Italiji, Merku. Ja. Imitira, on je imitiral celo papeža, mislim, prišel tako, mislim, da je prišel do predsednika vlade italijanske ali pa celo s papežem govoril, ker je skozi imitacijo nek radio show ima isto. Aha, in je klical. In je klical. In dela, ba je tam na radio tako, radio Gaga dela jutrni show, kjer ima neko plačo, ki je za Milano ne tako dobro, ampak polno okay. S temi šovi popoldanskimi, ko dela po kabareje, po celem Milanu, ba je, da živi odlično, je Slovenc. Uh-huh. Škod.
Gleda za Mejce, fotor je bolj znan, mislim, da so držačeni Merkuse piše, no si lahko googlate, on je zdaj v Milanu in on pa je tak imitator, da je dosegel kar neke te zavidljive okay. uspehe z imitiranjem, ker v Italiji se not, ali pa prije do Vatikana je malo, ja. To je nepredstavljivo. Ja, to je kar. Še prav, da je, Audič je takrat Audič, do Sanaderja, ne? Ali kaj, ali... Pa, mislim, da celo pršu, ne, do Sanaderja. Ja, je pršu. Ali Kosorjevo. Do Kosorjeve, ampak je, je klical kaj, kot, kot Janez Janša, mislim. Kot Janša je klical, ja. Da mislim, da mu je spelo ja. Prideti, ja. Ja. No, to so taki zabavni podvigi, ne? Mm-hmm. Ampak to so že, to so že pod kaj bi se to, pod kaj bi to spadalo? Že aktivizem politični, zajebancija politična, Psetira. Nategovanje? Psi smo, mislim, komplet vsega, kar si naštel. Lahko pa reče, ne, je to satira. A kdaj kličeš koga kot, kot lik? Cukrček. Pa, kot lik, ja. Ne. Ne, ne, ne delaš tega. Ne, taksistov ne kličem kot lik nikoli, se mi zdi, ne vem. Ampak zihar ti kdo reče, ta ima rojstni dan, bi ga poklical kot... O, ja, ogromno, to pa res. To, pa to zavračaš. Nekaj si odprl nova vrata, ki jih ni hotel, da jih ja, odpreš. Ja, ki jih nisem. Čeprav, če bi računal po 200 euro, dimi 200 euro in sam... Ja, to je drugo, ampak ja, tega je pa velike rojstni narod. Ali pa kakšen tako pride, a biti sem mojega kolega, pa to smo bili včer skupaj, ga lahko sem kot Janša pokličeš. Ja, veš, koliko ljudem bi ti bi smrt na poista polepšal, če bi lahko klical kot določeni liki. Ja, tu pa res, ja. Tu pa res. Mogoče, evo, bom pa to začel početi. Kaj noče umreti in rečeš, no, zdaj te bom, zdaj ti bom pa najljubši politik, levi ali desni, ne? Tako. In lahko in umreš. Samo, in ga samo odpičim ja. Na koncu. Evo, biznis. Moram Goloba poklicati, duhovnika Martina. Ja, a veš, da ima vas skupaj. Maša in imitacija. Tako, in imitacija. Kaj, maziljenje, lepo, cap. A njega si kdaj probu skint? Martina Goloba? Ja. Ne. Preveč globok glas ima. Preveč globok glas? Ja, jaz mislim, a... Kar ima globok. Mal, ne, ni tak... Ja, malo je tako prijal. Ja, ampak ne... Ker je kar popular, njega se bo... Njega, njega, bi, bilo, delati, njega bi bilo dobro. Pa ja, ful bi bilo dobro kot lik narediti, ja. Ker vedno iz vidika vire lahko odgovarja. Ne. Tako. Zato jaz pogrešim, recimo, za radio Gaga, jaz bi imel zdaj Trumpa pa Kamala. Ampak bi jih pa imel v angleščini, stari. Mhm. Ker Kamala je zelo specifična, če bi nekdo... Pa reži se, ne? Reži. Ja. Ona je, a si zbilo, ni nekretna, ona pa takle dela, kada je 12 let stara, kada je likar nekdo povedal skrivnost. Ja, ja. Noro je, ne? No, nula. A veš, predsednica wow. Amerike. Wow. Kaj reka Obama v šest, čakaj, ja. Wow, že gremo. Veš, da. In gre kar tak, ne? Ja, Kamala, ja. Alenka je bo po mojem. Super bi bila. Ona je... Kaj zdaj je evropska poslanka Zala Aha. Tomašič. Ja, se ščirka od tega, kdo vam laže. Tako, ja. Veš, kdo govori čist enak glasma? Jasna Kuljaj. Res? Jasna Kuljaj govori čist enak kot ona. Sploh ne rab velik spreminjati, pa ima lik narejen. Tako da evo, no, naslednji ženski lik. Pa lahko tudi v angleščini govori. Kaj. Pa Zala Klopčič morate začeti delati po moje počas. Zala Klopčič. To je neka želja od Briganta. Ne želja od Briganta, ampak tako, to je pod mladek desnice, ja. Aha. Verim. Okay. Mislim, se neka druga želja od Briganta. Ne. Ne, da začnete imitirati, ampak... ne, sem okay. kamaš, ja, uno in to. To imaš mm-hmm. dva lika takoj, kot te čez leta, verjem. Influencerke. Da. Ja, ja, ja. Ok. Levica nima, to so pa desničari, se pa pogruntali to, ne, da... Levica nima teh ne-influencerka, ne? Ne, ker levica je pogruntala Fox News, mrš imeti ženske... Veš, kak Fox News funkcionira? Ono, kamaj popovdanska ja? Daje... Imaš tri voditeljce, ki ne veš, kjer ima krajše kiklo, pa okay. večje joške. Okay. Dve iz svoje populacije, ne? Plus 60. Levica pa gre na to, da pač ne ve točno. Odkar mi je Drnovšek umrl, se ne znajde. Ja, kar. Bogi so. So kar resko. Bogi, ja. Ja, nima. En rak, ampak je uničil cela stranka. Jebi ga. Se same ve, se niso sposobni sestaviti nič, ne? Ne, se vejo, ja, to. Se se zavedajo, da je ta bazen zlup. Tak, ampak... Ampak je bi ga, ja. Ampak lahko bi pa dobili lih kontra, ne? Se boljš. Škaj, naj bo tako, kaj je. Čist v redu. Lahko bi bilo še slabš, ne? Ja, bi bilo še slabš. To je čist v redu zdaj. Tako da, naj bo. Ker zdaj se je malo pomirilo, ne? Se prav škikla, još... Jaz sem še zmer kle.
Ja, ja, to je... Ampak to levica mora imeti. Kako? Levica mora to imeti. Asta vrečko, ideja. Ideja, recimo, ne. Mislim, da razumemo, da desnica mora imeti te... Desnica ima, oni že oni pogruntali, že ne. Levica ima, kao gre na intelektualke, ne? Mislim, desnica ima lepe ženske grde dede. Tam pri levici ima pa svašta, ne. Ja, to je to, vsi si zaslužijo. Vsi si zaslužijo, prosto, je, ne. Ne. Ideologija levih. Ja. Ne smeš selekcija delati. Ne, zakaj? To je ne. Tako že desno. A pa imaš ja. S kjerim je boljše izkušnje? Ne strankam, ampak kjera stran bi rekel, da te bolj tebe razume oziroma... Aleksandar Pozek, blond, modre učke, kaj bi rekel? No ja, ampak ne, kjeri ne, se bolj ampak, za veš, humor, a se iste? To pa zelo, ne bi rekel levi, desni, ja, pa čisto od posameznika je res odvisno. Pač nekdo šteka to, nekdo pa ne, pa je lahko lev, pa, ali pa ja, desni, ja. Pač. Tako da ni, da je ena stran bolj. Mogoče, ajde, levica vse malo bolj to dopušča. Se verjetno noter v njih vre, ampak ja. Naven rečeš, ne, v redu, satira pa mora biti, seveda, ja. Ne, noter te pa najeda. A se ti zdi, da je pol desnica bolj iskrena kot levica, ker desnica ti direkt oni so iskreno jezni, ne? Ja. Ja. Iskreno zateži, pa to je to. Ja. Pa imaš rajši. To, hinavsko kao ne, se v redu, ali kao da je pozek? Ne, jaz imam rad iskrenost. Ja, da povem, pač ni v redu. Tudi skregaj se z mano, zakaj ne? Mm. Pač. Jaz si tudi dopuščam, ne vem, v prispevkih, pač, da sem subjektiven, da povem svoje mnenje, meni se pač to tako zdi. Vedno pač dopuščam gledalcu potem opcijo, da se z mano strinja, se ne, ampak pač imam pa jaz ponavadi svojo špuro in pač to je moje mnenje zdaj pa. A se ti strinjaš, a se ne. Jaz sploh mislim, da objektivnost sploh ne obstaja, ne? Ja, čista ne. Čista ne. Ja. Čista ne, ampak ja. Ne obstaja, ja, zares. Lahko delaš pod enimi standardi, ali da je dobro, ali tako, da je slabo, kakovostno, ali ne kakovostno. Tako, pa ja. Posledi resnice, ne? Sej, kaj pa je resnica, ne? No. Je pa spet lahko zelo subjektivna ni. Stvar, ne? Resnica je dokaj objektivna. Ne bi rekel. Pst, a se ti zdi? Lahko je dvolična, ampak je pa objektivna, ne? Bolj, kot pa vse drugo. Meni se zdi, da sam to, kar zdaj odzvanja, to je edino, kar se je zgodilo, vse ostalo je že stvar interpretacije. Ja, ja. Dobro. Tako da tega... Pustmo stati, bi rekli bomo. Pustmo v kosah. Pustmo v kosah. Ne, malo piknemo, malo spijemo in gremo naprej. Kar se pa vdaj tiče pole ga, ne. Ga. Kaj si ti želiš imeti? Ker mislim, da si na tej stopni, ki te bo imagli nek... Mogoče še radio Mumu. Radio Mumu? Kaj bi rad imel? Ja, kot odaje. Kaj bi bila za te idealna odaja? Lejene, mogoče. Poznaš ta Italia Uno? Ne. Ne? Iz jesenice, ne. Neka satirična odaja bi jo imel. Ja. Zdaj pa, kako čist... Mogoče... Ne toliko igrat na skeče, to vse že imamo in to zelo dobro, ampak iti z realnimi liki, res narediti pač, ne vem, fora na referendum, uložiti referendum, dobiti folka, veš, pa narediti z realnimi liki nekaj. Mockumentary variante. Ja, ja, taka vdaja se mi zdi, da je nimamo. To moraš živeti pol za to, ne? Živeti moraš. Ja, to je skosi v temu. Skosi, ja, vse sem... že zdaj skos noter, više manje, se pač... In tako pa pozabiš izstavljati račune, pol kje se ne bo pla... veš? Ja, to je pa... Začel se bo dogajati. To pa ja, to pa moraš biti kar pazljiv potem pri teh stvarih, ampak taka vdaja se mi zdi, da bi bila mi... Da best se mi zdi, da bi bil pač tudi v taki vdaji dober, ker rad imam ta duel s temi politiki, s temi realnimi. To mi je tudi gušt me to delati. Sem ti bil lahko danes neke afere začel. A veš, da začneš, a ne? Ja. Da v bistvu ja. Ti, ki smo prej govorili, da nekoga kličeš za rojsten dan, bi klical recimo davčno ali pa nekoga pa... Pa gremo in potem res spremljaš to zgodbo. Spremljaš, ne? A veš, ja. Ker mene je recimo vedno fascinira, da bi naredil nek znani, da bi imel dovolj jajc, da bi naredil fake pogreb svoj, pa snemo ljudi. Kdo pride? Kdo pride pa jim sledil. Škob me to zanimalo.
kdo prišel na moj pogreb. Res bi me, ampak pa kaj redu, bi počel. Pa da te pol, itak te bo 80% teh ljudi sovražilo. Ja, kaj sam 20% unih, kaj pa ne bo pršek, boš pa ti njih, kaj, tako, kje si bil. Ja, ja, tako, ja. Zakaj ni bilo? To bi pa siguran bil jezen. Za kje pa bil. Ampak to je nekaj tega, kar bi en politik, ki gre dol, lahko naredil. Ja. Da kao, umreš, se zmeniš z vsemi mediji, to je bil dober mokumenter, z vsemi mediji se zmeniš, jaz sem kao umrl, dejte v novice, tudi moja familija, da se toliko fuknem, da še otroc ne ve, da nisi umrl. Je pogreb, pokopljajte in potem se začne nova stopna, ki začnemo leži ven dajati o njemu, ne? Da pa da vidimo, kdo je bil. Zdaj, ki je mrtve, vse ena, ne. Kdo da vidimo, kdo bi potem pa, tudi, pa kako bi reagiral. To bi mogel Janša narediti, da bi videl, komu lahko zaupa, pa komu ne. Jaz a bi Logar da... pršu na pogre, pa ne bi. On bi dve lopati zemlje vrgu na njega. Eno za stranko, drugo za... platformo. Tako. Ja. Tak je vdaje, tu je guž delati, ne. Zdaj, kaj je Logar zdaj... Kje je Logar? Ti, ki veš svoj prijatelj, ta Logar. Kaj ja, je on zdaj? Ti veš, kje je. Klele zadej ima. Ne vem. Pojma nimam. Res ne vem. Ni, po mojem je, mislim, če mene prašaš, je mogoče celo malo zamudu ta vlak. Jaz mislim, da a veš, to zajebali... po predsedniških je bilo res... Je imel pol, dovolj hajpa, dovolj, ne? Dovolj hajpa. Naredil stranko, cap in bi šel. Zdaj pa ne vem. A veš, to cincanje je že tako, pa bi pa malo sem tam, pa je... Sam jaz ne vem, ali tle Janša res ne moram popustiti, da ne spremem benega drugega, ko oni so ne 10 let odzade, ne? Ker se ta glavnega... Mogli bi ga menati, stari. Ja, pa jade. Mogli bi ga... Ja, drugač, ko bo on šel, bo tako, pa je bila levica, ne? Ker držav... Ja, kuk je pa njegov sin star? Ja, se lih prav. A veš, da se samo... A ti miš, da bo tako? Ja, pismo. Janša mlajši? Ne vem, če bo do svojo Črtomir. Če sto, kar je on šel, ne vem, če bo šel. Mislim, da je bolj pametno, da ga bo od zade pustil. Daš drugega na fronte, ne? To so ljudje, ki želijo biti tudi spred. Ki jim je fajn biti tudi spred. Pisaš, je Kučen se je umaknil. Ja, ja. Ja, se meni niso pravi komunisti. Ja. Jaz sem bil Udbi sam za for. Ker sem imeli ful dobro kafe. Kafe, ja. Mal probal sem. Ja, te je iskal že, sem se. Te je kdo že, za, da prideš v njemu stranko? Ne. Niti eden ti ni rekel. Ne. Niti na lokalnih volitvah tam neka lokalna lista, nič. Ja, ne, to ja, se to sem celo kandidiral. A si? Ja. Kaj pa? Jaz sem prez, ja, ja, jaz sem kandidiral, bila stranka SDS. A pri SDS so, sem ja, ker so moji, ampak so bili res moji prijatelji, so bili, ja. So rekli, da gremo. Si če bila pa kakšna druga stranka, prišel pa kandergam. Ja, sem nisi, ne? Pa dej nisem. Je, da si bil na SDS, ne? Ja. Zdaj moraš tem živeti. Ja, moram. In, vsak v mladosti počne neumnosti. In kje si začel svojo kariero novinarja? Novinarja? Ja. Mislim, začel sem svojo kariero na RTV-ju. Kot? Jaz sem bil kot imitator. Aha. Kot imitator pa del... Kaj pa kot voditelj? Kot voditelj pa na Novi. Vidite. Ne more biti objektiven. Ne more biti objektiven. Vse si rekel, pred ne pršel, zdaj prije tvoj človek, ne? Mislil sem bolj ta a, blond veš, pa modre učke. Hm? Sam sem se dosti tam naučil, tako. Na Novi 24. A veš kaj, bil sem, koliko sem bil star, 22, 23 let. Bil sem vsak dan pred kamero. Nekega drila se vse naučiš, pa za vse si sam tam. Pa tudi Sabino nekje se moraš zmisliti. Tako. Plus, kva bi lahko zdaj kuča naredil? Ja, ja, ja. Aha, ja, no. Ja, no. Ne, ampak, kar je pa ironično pri tej televiziji, je pa, da nikjer ne dela več homoseksualcev, ne baš. Ja. Sami sebe šimfaj, to je res sado mazo pizda. Kaj je pa ta voditelj, oprosti, a kdo njemu povedal, da vsi vemo, da na mala sulijo? Kjer? On, ki je pač, ki zgleda, kada... Ja, Rand. Ne vem, kako mislim, se da je, piše. Ja. Ja. Ki zgleda, kada je odvetnik iz 1970 leta v obleki, lasulo ima pa gr, kada je dal povha na glavo in mu ga je na glavi en povozil. Mislim, res je. Hujš je, ko on kolega od Helene Blagneka ima lasulo tako. Mislim, vemo, da nimaš svojih las, nehemo. Jaz ti ne morem zaupati kot novinarič in vem, da mi lažeš z lasmi. Ja,
pa kalasije niso največji problem potem. Uf, ja. Težko je sedeti na sedeži, če ni podložen. Ne? Ja. Ne, ampak so bili lepi časi to. Se veliko naučil, praviš. Se veliko naučil. Ne, televizija, ja, sigurno. Mislim, tega javnega nastopanja. Hm. Ej, hvala, tega pa sem... rekel, hvala Bogu, da sem na avtocesti izvozi na desni strani, ne? Drugač bi se šli čez do Avstrije. Da mogo bi plakat za SDS. Vemo, kam moramo. Vemo, kam pa se tako izvoz desno. Se vključuješ se pa v levo, ne? Ja, vključuješ, ja. Ja. Se je leva sranka, pa mogla to narediti. Pa prihitevaš. Levičari vključujejo, desničari izključujejo. To je ta filozofija. In ti, Aco. Pa neč, le. Šta ima, ne, Jesse nisama. Sve je v redu, ja. Sve je v redu. Imamo neko novo pekarno. A delate kaj bureka doma, ali pa ne vem, tako z rozinam, pa to po slovenski. Burek z rozinam, ovo je bok. To je potem potica. Ja. Si tam, pa štrudel po bureško. Ja. Ker to imaš burek kao z jabolko, to si imel, pa ta kranski burek s kransko klobaso pa zeljem. To si veš, da to še nisam jedel. Nisi še jedel. Ne, nisem še dobra jedel. Fora. Ni slabo. A res? Jaz... Ja, pa zajebeš, kjer ga muslimana sem pa tja. Ma, veš kaj. Jaz čakam kraški burek, sam problem je glih to, zaradi muslimanse, ker nimajo pol svinjine, ampak da bi, veš, pršut noter, pa mozzarella, pa kaj burek. Jaz sem zelo tradicionalen človek. Ja, seveda, si, ja. Si bil v SDS-u. Zelo, tako da, tako da mesni. Leva, sirov, tudi to. Končali. Pa i konc. Ja, ni zdaj nekaj novega, pa da. Mm. Dobro. Dobro. Aco, ja. Hvala, da se odzval v bilu. Ja. Hvala vama za povabilo. Lepo delite še naprej novo generacijo. Bomo. Pa vse ostalo, kar delaš, tudi prispevke na super. Kanalu, a ki jih vedno me radi pogledam. Tako, za razliko od Janže, te mi rekla, hvala, ker si na izmotu. Ja. Vi pa gledajte, subscribejte, šerite, prite na predstave, gledajte tudi Acuka. Acuka. Acuk, neš kolega z jesnicama. Aj, čao. Aj, čao, aj, čao, folk. Femiči, barara, si bibli, barara, femiči, dejmo izpoznat, preden bojo pozabljeni.